Spoštovani, državljanke in državljani Slovenije smo tudi državljanke in državljani Evropske unije. To pomeni, da lahko volimo svoje predstavnike v Evropski parlament, lahko smo seveda tudi izvoljeni, če kandidiramo. To pa seveda ni vse. Veliko evropskega je vtkanega v naša vsakdanja življenja in okolja. Vrednote, pa skupne evropske politike, tudi zakonodaja, financiranje razno raznih projektov in pa številne možnosti in priložnosti, ki se ponujajo v okviru Evropske unije. Pa smo se tudi mi podali in poiskali kaj evropskega v naši širši regiji. Najprej smo šli na neposredno informacijsko točko, Savinjska se imenuje, in to je v Celju. Lepo pozdravljeni, Katja Kolenc. Pozdravljeni. Kje se torej nahajava zdajle? Trenutno se nahajate v informacijski točki Evropske unije Europe Direct Savinjska, ki deluje v okviru Celjskega mladinskega centra in je ena izmed sedmih točk v Sloveniji, ki pokriva celotno regijo Slovenije in katerih namen je informiranje državljanov o aktivnostih, o pobudah, o aktualnih tematikah v Evropski uniji, o njenem delovanju in institucijah. Skrati smo orodje Evropske komisije, ki skuša skozi nas evropske tematike, politike približati lokalnemu prebivalstvu oziroma državljanom. Se pravi, če rečeva čisto po domače, karkoli koga zanima, lahko najprej pride k vam vprašati, pa ga tudi vi usmerite kam naprej. Res je, mi smo dostopna točka za informacije, se trudimo, da jih sami odgovorimo in če pa ne, pa napotimo na specializirane ustanove oziroma agencije, ki so zadolžene za specifična področja, tako da celoviti se potrudimo, da državljan, ki ima kakršnokoli vprašanje povezano z Evropsko unijo, dobi tudi odgovor. Ampak načeloma bi morali vedeti, ne, kdaj je nastala Evropska unija, katere države so vključene, katere so tiste najpomembnejše institucije, ampak vseeno, čisto na kratko, če poveva. Seveda, znanje o Evropski uniji bi moralo biti in ponekod tudi je že integrirano v znanje državljanov in državljank, seveda se pa to vedno lahko izboljša. Evropska unija, prva ideja je nastala kot mir in trajnostni razvoj. Po desetletjih vojn v Evropi, Robert Schuman je v svoji šumanski deklaraciji zabeležil 9. maja 1950 in tudi leto kasneje je 6 držav podpisalo prvo ustanovitev Evropske skupnosti za jeklo in premog. 6 let kasneje ponovno istih 6 držav ustanovi Evropsko gospodarsko skupnost, kar oboje so temelji današnje Evropske unije, kot jo poznamo. V dosedanjih letih, desetletjih se je tudi Evropska unija širila kar 7-krat. Trenutno smo na številu 28 držav članic še, ko pa, če govorimo o maju, nas bo pa ena država članica tudi zapustila. Imamo skupno evropsko valuto, v katero niso vse vključene vse države članice, ampak zgolj 19 držav članic uporablja evro kot valuto. In pa Evropska unija ima 24 uradnih jezikov, tako da v Evropi govorimo o kulturni, jezikovni in tudi verski raznolikosti, katere seveda je Slovenija postala članica leta 2004, evro pa je prevzela leta 2007. Osnovni tisti organ oziroma predstavniški je Evropski parlament, koliko šteje? Evropski parlament je neposredni organ, ki ga izvolijo državljani držav članic Evropske unije. Z majem 2019 bo štel 705 članov bomo izvolili, Slovenija bo izvolila lahko 8 predstavnikov v Evropski parlament. Evropska komisija je pa nekakšna vlada? Mogoče. Evropska komisija je izvršilni organ na ravni Evropske unije, predlaga tudi proračun Evropske unije, ki ga morata tako parlament kot svet Evropske unije tudi potrditi. In bi lahko posplošeno rekli, tako, da je čisto poenostavljeno, kaj ne. Tako. Drugače so zadeve malo bolj zapletene, pa vendarle, če rečeva zelo nasplošno, mnogi Slovenke in Slovenci se ne spominjajo več oziroma so bili že rojeni v Evropski uniji. Kaj so recimo taki, kaj bi bilo drugače, če Slovenija ne bi bila v Evropski uniji? Kar nekaj stvari, predvsem opažamo to pri mladih, ki so del našega programa. Oni so bili rojeni v Sloveniji, ki je že bila ponavadi tudi del Evropske unije,
Tako da jih določene pravice, ki izhajajo za Slovenijo iz tega, so že samoumevne, kot recimo prost pretok blaga, storitev, odstranitev notranjih mej, ker imamo šengensko območje, ne potrebujemo, se lahko iz Slovenije vse do Belgije sprehodimo brez potnega lista ali osebnega dokumenta. To so takšne stvari, ki so v vsakodnevnem življenju državljanov izredno pomembne. In zakonodaja je pravzaprav upletena, ne? Te direktive evropske se vnašajo v našo zakonodajo, se pravi, da vplivajo na življenje v Sloveniji. Če govorimo o področjih, za katere je Evropska unija pristojna, jih lahko razdelimo v tri področja. Eno področje, ki je izključno pod okriljem Evropske unije, eno, kjer se pokrivata področji tako nacionalnih držav članih kot Evropske unije in določena področja, ki so celotni v suverenosti in izvedbi še vedno držav članic Evropske unije. Če govorimo o pristojnostih Evropske unije, so to carine, monetarna politika, kar se evra tiče, potem tudi ribištvo je recimo zanimivo področje, ki ga je tudi Evropa pokriva. Medtem ko pa na drugi strani področja, ki jih pa država same uravnavajo, pa so še vedno suverene pri implementaciji, je pa to kultura, turizem, izobraževanje, šport, sektor mladine. To so pa področja, ki so še vedno v celoti pod izvedbo držav članic. Ampak se pa dajo pridobiti številna evropska sredstva, kaj ne? Iz katerih skladov pravzaprav, kaj vse se lahko financira iz Evropske unije? Tudi kar se tiče financiranja, kot sama struktura Evropske unije, tudi financiranje ima prepletene sklade in pobude in programe. Če jih lahko mogoče posplošno razložim, jih delimo v dva dela, v decentralizirane in pa centralizirane. Decentralizirani so skladi in programi, ki jih uravnavajo ministrstva znotraj naše države, medtem ko centralizirani programi se pa direktno prijavljajo na Bruselj. Po decentralizirane recimo spadajo strukturni skladi, sklad za regionalni razvoj, sklad za evropski socialni sklad, ki spodbuja zaposlovanje in iskanje novih zaposlitev, uvedbo mladih na trg dela. Tudi kmetijska politika in kohezijski sklad sta oba dva decentralizirana in gresta prek ministrstev. Medtem, ko govorimo pa o centraliziranih, ki se prijavljajo direktno na Bruselj, pa govorimo o najbolj, verjetno najbolj poznanemu programu, to je Erasmus+, za mlade, za šport, tudi za visokošolsko izobraževanje. Potem govorimo o ustvarjalni Evropi, ki pokriva področje kulturnega in ustvarjalnega sektorja. Potem govorimo o programu Evropa za državljane, ki spodbuja aktivno participacijo in vključevanje državljanov v oblikovanje politik Evropske unije. Se pravi, različni skladi, ki na različnih področjih imajo velik vpliv tudi na lokalno skupnost in na projekte, ki jih organizacije skušamo izvesti. Torej, veliko je teh lokalnih projektov, infrastrukturnih in podobnega, o tem bomo govorili v nadaljevanju oddaje. Mogoče pa vi iz tega svojega vidika nekaj najbolj zanimivih opišete ali pa konkretno Erasmus, kaj to pomeni? Ker smo Celjski mladinski center, je naša ciljna populacija seveda mladina. In zato je v največji meri zadolžen prav Erasmus+ program. Če govorimo konkretneje za mladino, to je nacionalna agencija MOVID v Ljubljani. Imamo tri sklope, ki se lahko v okviru tega programa prijavijo. Mobilnost posameznikov, v to vključujemo mladinske izmenjave, usposabljanja delavcev oziroma mladinskih delavcev. Strateška partnerstva, to so že usmerjena bolj v oblikovanje kvalitetnejšega mladinskega dela z metodami, tehnikami in s prenosi dobrih praks. In pa kot tretji zadnji je strukturiran dialog, dialog z državljani, pravkar smo zaključili enega v Celjskem mladinskem centru, kjer so mladi iskali problematiko v lokalnem okolju prometne varnosti in v treh srečanjih so na koncu povabili občinske odločevalce in predstavili rešitve in na ta način tudi skušajo vplivati na lokalen razvoj in prikazali probleme in rešitve, kako bi se lahko pa to tudi odpravilo.
Vi imate stika predvsem z mladimi, torej mladi so zainteresirani, jih zanima prihodnost v Evropski uniji oziroma razmišljajo o tem, ali jih je pač treba spodbujati, dejte pridite, vprašajte, sodelujte. Mladi so zainteresirani za Evropsko unijo, predvsem iz stališča, kaj jim ta Evropska unija ponuja, ker ponovno se nanaša na te priložnosti mobilnosti ali pa prve zaposlitve mogoče v tujini preko Euresa, moja prve zaposlitev. Tako da opažajo in se zavedajo priložnosti, ki jih Evropska unija nudi in mislim, da imajo pozitiven odnos do Evropske unije in vseh njenih priložnosti, ki jih za njih nudi. Je pa res, da po zadnjih statističnih podatkih iz leta 2014 v Sloveniji na žalost zgolj vsak sedmi mlad je odšel na volitve. Tako. No, mi bomo seveda še poiskali veliko teh primerov, ko so se ali evropska sredstva ali projekti tule v našem okolju uresničili. Mogoče kaj za konec še rečeva? Evropa je vse okrog okoli nas in če lahko citiram Jeana Moneta, katere ideje je potem tudi zapisal Robert Schuman, Evropa ne združuje držav, ampak združuje ljudi. Hvala lepa. Hvala. V finančni perspektivi 2007-2013 smo največkrat govorili o kohezijski politiki, ki je imela pozitivne učinke na manj razvite države v Evropski uniji in je eden glavnih elementov solidarnosti in dvigovanja blaginje. Takrat so bili v Sloveniji in seveda tudi naši regiji izvedeni številni infrastrukturni projekti, kot so gradnja čistilnih naprav, kanalizacijskih sistemov, vodovodov, centrov za ravnanje z odpadki in drugo. V trenutni finančni perspektivi je takih projektov manj. Za katere evropske projekte oziroma operacije in iz katerih skladov lahko kandidirajo občine? Kot vemo, do lanskega leta sploh ni bilo predvideno, da bi lahko občine črpale v tej finančni perspektivi tudi tako imenovani regionalni denar oziroma projekte ali pa sredstva za investicije. V sredini lanskega leta pa je na to po spremembi operativnega programa Ministrstvo za gospodarski razvoj razpisalo določena sredstva po regijah, na katere se občine lahko prijavijo, predvsem za projekte na štirih vsebinah. To ni bilo ravno vse pogodu, glede na razvojne prioritete občin, pa vendarle smo uspeli v Savinjski regiji pripraviti 29 projektov, ki se nanašajo predvsem na trajnostno mobilnost, na vodooskrbo večjih sistemov. Eden od prioritetnih projektov so daljinske kolesarske povezave, imamo pa tudi še določen projekt pri zbiranju in odlaganju odpadkov. Kako uspešna je bila Savinjska regija doslej pri črpanju evropskih sredstev? Kot sem že omenil, doslej ni bilo možno črpati v tej finančni perspektivi projektov oziroma sredstev za te investicije. Šele v lanskem letu, ko smo pripravili tako imenovane regionalni razvojni program, smo od njega lahko uvrstili te projekte in trenutno pripravljamo vloge. Nekatere smo ali nekateri že oddali, v glavnem pa se pripravljajo vloge za izvedbo teh projektov. Tu je treba poudariti, da mestne občine so izjema pri tem, saj imajo tako imenovane celostne trajnostne naložbe, kjer lahko skozi ločena sredstva črpajo tako imenovane regionalni denar. Lahko naštejete nekaj konkretnih projektov in kateri se vam zdijo najpomembnejši? Torej, eno izmed štirih področij so tudi tako imenovane obrtne cone oziroma podjetniški inkubatori, s tem, da je bil pogoj Ministrstva za gospodarski razvoj, da le en tovrsten podjetniški inkubator v posamezni regiji lahko se prijavi. No in po meni znanih podatkih je v Savinjski regiji do zdaj potrjen samo en projekt in sicer poslovni center Vrelec v Rogaški Slatini, ki je med mimogrede že odprt, že funkcionira. Zanj smo že prejeli tudi sklep službe vlada za regionalni razvoj in kohezijsko politiko. Nismo še prejeli sredstev, vendar pa seveda takšna potrditev in postopek pridobitve sredstev je dokaj dolgotrajen. Za vse ostale projekte pa je težko reči, ali so že potrjeni ali ne. Tudi sam nimam teh informacij, lahko se verjetno natančneje pridobijo bodi si pri prijaviteljih, torej pri občinah, ali pa na Razvojni agenciji Savinjske regije, ki koordinira izvedbo teh projektov.
Morajo biti vsi ti projekti predtem vključeni v regionalni razvojni program. Kako, če na kratko povzamete, poteka priprava na sprejem takega programa? V Savinjski regiji smo se odločili, da bi do nabora prioritetnih razvojnih projektov prišli tako imenovano od spodaj navzgor, torej k sodelovanju so bile povabljene vse občine, da se znotraj subregij, ki jih je pet v Savinjski regiji, dogovorijo, kateri so ti prioritetni razvojni projekti, seveda pa v okviru razpoložljivih sredstev in v okviru vsebin oziroma prednostnih naložb. In ko smo pripravili tako imenovane področne ali območne razvojne programe, smo le te vključili v regionalni razvojni program, ki ga je v lanskem letu potrdil svet regije in sprejel razvojni svet Savinjske regije. To pa je tudi osnova, da smo lahko potem pristopili k pripravi popolnih vlog in na osnovi tega načrtujemo tudi izvedbo teh investicij. V Savinjski regiji je bilo pripravljenih 29 projektov, vrednih dobrih 85 milijonov evrov in nadejamo si, če bomo seveda uspešni pri črpanju, da bi lahko na tak način pridobili slabih 55 milijonov evrov dodatnih sredstev iz Evropskega sklada za regionalni razvoj in kohezijskega sklada. Torej, kako kaže za trenutno finančno perspektivo in ali je že zdaj čas za razmišljanje o finančni perspektivi 2021-2027? No, ocenjujem, da bomo zelo težko počrpali vsa sredstva, sedaj mi se nadejamo, da bomo, vendar pa trenutna finančna perspektiva se zaključuje prihodnje leto, 2020, in po možni izvedbi se lahko projekti realizirajo še do leta 2023. In glede na zahtevnost postopkov potrditve in potem še samo izvedbo in pridobitve upravičenih sredstev je to zelo kratek rok. Vendar pa mi bomo naredili po občinah vse kot prijavitelji, da bi do teh sredstev lahko prišli. Kar se pa tiče pogleda v prihodnje, pa je seveda potrebno, da se že sedaj koncipirajo vsebine, ki bi bile vnešene v tako imenovan operativni program. Kot vemo, je to dokument med Slovenijo in Evropsko unijo, na osnovi katerega se bodo lahko črpala sredstva v naslednji finančni perspektivi. Mi si želimo, da bi bile občine aktivneje vključene v pripravo tega strateškega dokumenta, kot je to bilo leta 2013 oziroma 2014. Trenutno potekajo razprave na nivoju kohezijskih regij, torej vzhodne in zahodne, in želimo si, torej, da bi državne inštitucije in tudi vlada upoštevale naše potrebe po občinah oziroma po regijah in v najboljši možni meri tudi te vsebine vključile v operativni program, kar pa bo seveda potrebno spogajati z Evropsko komisijo. Se vam zdijo volitve v Evropski parlament pomembne? Vsekakor so pomembne, ne glede na to, koliko vpliva imajo naši predstavniki v Evropskem parlamentu. Bolj pomembno se mi zdi, da bi na nivoju državne Evropske unije se koncipirale takšne politične stranke, ki bi razumele potrebe Evropske unije in da bi predvsem tudi znala Evropska komisija upoštevati tudi specifike posameznih držav in med njimi je tudi Slovenija, kar pa seveda, kot sem dejal, si je potrebno izboriti in izpogajati. Primer dobrega čezmejnega sodelovanja, ki ima vse stranske učinke, od zagotavljanja poplavne varnosti do razvoja turizma in povezovanja območja v dveh državah, je projekt Vonarskega jezera v občinah Podčetrtek in Rogaška Slatina, ki se povezuje s sosednjima hrvaškima občinama Humna Sotli in Zagorska Sela. V okviru čezmejnega evropsko financiranega projekta Frisco 2.1 sodelujeta tudi Direkcija Republike Slovenije za vode in Hrvatske vode. Skupna vrednost projekta znaša 1,7 milijona evrov, od česar 85% financira Evropska unija iz Evropskega sklada za regionalni razvoj. Za našo občino je to izrednega pomena, predvsem kot, ker vidite tukaj dole, so že terme Olimija in potem tudi v nadaljevanju. Vsako leto imamo pa kar nekaj problemov z poplavami, tako da s tem bo urejena protipoplavna zaščita. V nadaljevanju pa tudi urejene različne študije in verjamem v to še vedno, tako kot sem že v različnih priložnostih rekel, da bomo 2020-2021 optimistično tudi že lahko skočili v kakšno vodo tukaj na Vonarju.
Večje občine, predvsem mestne občine, imajo za pridobivanje evropskih sredstev za prijavljanje, za sofinanciranje raznih projektov organizirane posebne službe. Tako je tudi na mestni občini Velenje, kjer so zelo uspešni pri pridobivanju evropskih sredstev. In zato smo prišli tudi na mestno občino Velenje in da povprašamo gospo Heleno Knez, kako je s tem. Lepo pozdravljeni, torej vi zelo konkretno delujete, se pravi na strokovni ravni pri pridobivanju teh sredstev. Kakšne so možnosti mestnih občin? Imajo več možnosti, da dobijo evropske projekte kot recimo manjše občine? Zagotovo. V letošnji perspektivi oziroma v trenutni finančni perspektivi se je uvedel celostne teritorijalne naložbe, mehanizem, ki se mu tako reče, in tukaj imajo prednost za pridobivanje sredstev samo mestne občine Velenje, vključno z, tako rekoč, torej z tudi občino Velenje. Manjše občine, na primer, v tem mehanizmu ne morajo delovati, lahko pa sodelujejo in delujejo na drugih področjih. Obstaja pa tukaj nevarnost pri pridobivanju sredstev, kjer je ena manjša omejitev, da tudi pri manjših občinah obstaja nevarnost zalaganja sredstev. Ne? Njihovi proračuni niso tako močni, da bi se lahko včasih dejansko privoščili in izvedli kakšno prijavo na razpise, ker še vedno delujemo po principu, da mestna občina oziroma občina zagotavlja sredstva, potem pa na podlagi zahtevkov in dokazil dobijo leta povrjena. No pa najprej za začetek, kaj vse je že bilo narejenega v mestni občini Velenje s sofinanciranjem evropskih sredstev? Veliko, ker kot ste že prej dejali, mestna občina Velenje se je organizirala za to ekipo ljudi, ki deluje na pridobivanju evropskih sredstev že leta 2004. Tako da je bilo v teh letih že mnogo narejenega. Mogoče čist tisti naši začetki so bili projekti kot je mestna tržnica, ki je danes zelo lepa popestritev sobotnih dopodnevov v samem središču mesta. Vsi poznate blisi sistem za izposojo, katerega zametki so nastali znotraj evropskega projekta in so se potem nadgrajevali, da smo prišli danes do te oblike, ki jo poznamo. Potem so se tukaj izvajale energetske sanacije zdravstvenega doma, vile Rožle, ki se je sanirala. Potem imamo tukaj vilo Bianco, ki se je z evropskimi sredstvi uredila. V Stari vasi imamo prvo fazo zaključeno obrtne cone, poslovne cone v pripravi je druga faza, tako da tekom let se je res že veliko naredilo. Mogoče ljudje včasih niti ne vedo, da je vse bilo to sofinancirano, ampak vodilo mestne občine Velenje pri vseh teh razpisih je, da želimo vedno poskrbeti za nekaj otipljivega, da imajo tudi lokalni prebivalci nekaj od tega in da ni mnenje o evropskih sredstvih in Evropske unije, samo to nekaj se piše in potem obleži v predalih. Kateri projekti so morda trenutno v teku? Prej ste v glavnem infrastrukturne bolj te našteli. Ja. Mislim, da imate tudi neko reformacijsko pot ali kako? Ja, tako je, me veseli. Imamo Evropsko kulturno pot reformacije, vloga se je že podala v certificiranje, tako da upamo, da bomo res kmalo dobili tudi ta label Evropske kulturne poti reformacije. To je eden od projektov, kajti tukaj se je ugotovilo, da v bistvu reformacija je bila zgodovinsko gledana zelo pomembna. Res je, da v samem Velenju nimamo nekih fizičnih ustalin te reformacije, ampak je bila pa zelo pomembna za našo dolino, zlasti če vemo, da je prvo šolo, ki je bila v Velenju vzpostavljena, je bila vzpostavljena za strani protestantov. Ne? Drugače pa, ja, trenutno imamo v izvajanju 10 evropskih projektov, mi to rečemo take mehke bibe, ne? Kjer so manjše investicije možne, nekje do 60 000, to so naši piloti, kjer pač vedno skrbimo za to, da imajo ljudje nekaj od tega. To je pa eden od projektov, ki se bo v letošnjem letu tudi oprijemljivo izvedo je sanacijo okolice gradu Velenja in sicer parterja, kjer spostavljamo nazaj park, ki je nekoč že obstajal na tej lokaciji. Potem imamo projekt AgriGo for Cities, kjer promoviramo v bistvu samo oskrbo in delo z ranljivimi skupinami kot eno od sredstev, ki pa ga
tukaj uporabljamo, so pa visoke grede, večji dogodek na to temo in podelitev ustanovam teh visokih gred se bo zgodil v mesecu aprilu. Potem se povezujemo na področju mirujočega prometa in spodbujanja leteh mehkih mobilnosti z okoliškimi občinami. Na to temo imamo v bistvu tri projekte, EGUT, Smart Commuting in pa Česnat. Potem imamo projekte, ki se ukvarjajo z energetskimi sanacijami, tako da v naslednjem letu bomo energetsko sanirali Ljudsko univerzo Velenje. Tukaj smo tudi prva občina v Sloveniji, ki bo poskusno začela z pridobivanjem donacijskih sredstev za samo sanacijo objekta, tako da tudi to tesno speljemo in vidimo, kako odzivna je okolica na to vrstne pobude. Sistem nadzorni se je umestil v glasbeno šolo za energetske zadeve, tako da teh projektov je kar nekaj. Ja. In zelo različne vsebine so. Različne. Torej je za vsa področja pravzaprav treba iskati sofinanciranje, vi to brskate ali vas opozarjajo na določene razpise? Mi se kar znotraj občine smo nekako tako zorganizirani, da spremljamo te razpise. Te zadnje projekte, ki sem vam naštela, so sofinancirani, to so v bistvu transnacionalni projekti, v glavnini so sofinancirani iz programa Podonavje in pa Centralna Evropa, tudi na Horizontu je eden financiran, tako da to spremljamo redno, dobivamo obvestila, tudi smo naročeni na kakšne novičke, kjer te obveščajo sproti, kaj se dogaja, tako da ja, to se nekako dopolnjujemo, v bistvu se povezujemo tudi z organizacijami, ki so kje drugeče, kaj izvejo, se pokličeš, poprašaš, tako da. No, običajno reče, da je treba biti pripravljen, ko razpis izide, je že treba imeti kakšen projekt v mislih, že kar do dobra izdelanega, se za naslednjo finančno perspektivo že tudi pripravljate? Ja, naslednja finančna perspektiva je trenutno, bi še tako rekla, že zelo blizu, pa vendar še kar precej v povojih. Operativni program še ni nastavljen, tako da ne vemo, kaj točno se bo financiralo. Zagotovo se že razmišlja, kaj bi lahko počeli v prihodnje. Res je, na nacionalnem nivoju pri velikih investicijskih projektih, ko se zadeva prijavlja, si želijo imeti zadeve že precej izdelane, dodelane z gradbenimi dovolenji ali saj študijami izvedljivostmi. Pri teh mehkejših projektih pa v bistvu temu ni tako zelo strogo nastrojeno, zagotovo pa ves čas zasledujemo pobude, ki prihajajo iz okolja, iz krajevnih skupnosti, pobude, ki jih vemo na občini same, da jih imajo različni uradi, da bi si želeli nekaj narediti in potem poskušamo mi to izvesti, ker zavedati se pa moramo, da pri določenih evropskih sredstvih enem delu projektov, ne, to, ko so meki projekte, pa to so te češnjice na vrhu, je sam postopek od prijave pa potem do same pridobitve projekta in izvajanje preteče nekje dve leti, recimo, ne, da gre zadeva v proceduro in se prične izvajati, tako da neke zadeve, ki jih je treba bolj urgentno in ki jih je nujno potrebno reševati, včasih niso najbolj primerne za sofinanciranje iz evropskih sredstev, ker tudi ni razpisov, ne, primernih občasno. Tako kot spremljate odzivi drugih ljudi ali pa organizacij ali pa ustanov, so pripravljeni sodelovati v takih projektih, so veseli, če... Moram reči, da v Velenju poleg nas mislim, da so zelo aktivni Ljudska univerza, Mladinski center, tako da tudi šole zelo veliko izvajajo te Erasmus projekte plus, tako da mislim, da je naša občina nasplošno zelo aktivna in se zaveda pomena evropskih sredstev in kakšno dodano vrednost lahko prinesejo v okolju. Lahko postavi v trditev, da bi bil verjetno razvoj počasnejši, če Slovenija ne bi bila v Evropski uniji, če ne bi bilo tega dodatnega denarja? Ja, v določenih delih zagotovo. Marsikateri od teh projektov mogoče ne bi bil že izveden oziroma bi dlje časa trajalo. Tako da ja, ta sredstva zagotovo so doprinos k temu. In namen tega je, če že vplačujemo, ne, v Evropsko unijo, je dobro, da tudi počrpamo iz nje. Verjetno ste v zvezi z evropskimi projekti in pa financiranjem slišali tudi za besedico LAS. Kaj je pravzaprav to LAS, lokalna akcijska skupina?
pa bomo predstavili zdaj le eno od teh, lokalno akcijsko skupino Zgornje Savinjske in Šaleške doline. Torej, kakšen LAS je to? LAS res pomeni lokalno akcijska skupina, to je kratica LAS. Na našem območju združuje občine Zgornje Savinjske doline in Šaleške doline, črpamo pa lahko evropska sredstva iz Evropskega kmetijskega sklada za razvoj podeželja in Evropskega sklada za regionalni razvoj. Zdaj tu gre za sredstva v višini 2.266.000. LAS objavi javni razpis in potem se prijavitelji prijavijo na ta javni razpis in projekte izvajajo, da tako rečem. Zdaj do sedaj je LAS objavil dva taka javna poziva za zbiranje projektnih predlogov. Projekti morajo temeljiti na tri prednostna področja, to je les, turizem in pa prehranska samooskrba. Za kmetijski sklad smo razpisali že vsa sredstva, za Evropski sklad za regionalni razvoj pa približno polovico vseh možnih sredstev. Vendar je ostalo na obeh skladih še nekaj nedodeljenih sredstev, pa na strani Evropskega sklada za regionalni razvoj še nerazpisana sredstva, tako da računamo s tem, da v letošnjem letu ponovimo razpis. Ampak kaj se lahko financira? Čisto konkretno, kaj se je že do sedaj? Do sedaj se financirajo različni projekti. To gre za razvoj tudi infrastrukture, naprimer izgradnja turistično-informacijskega centra v Mozirju, potem je konkretno izgradnja turističnih kapacitet, pa potem so še kakšne mehke vsebine, se pravi, doprinašamo k razvoju lesnih kompetenc, turističnih spominkov. Skratka, vse temelji na razvoj podeželja in pa temeljiti mora k prednostnim nalogam, les, turizem in pa prehranska samooskrba. Tudi na prehranski samooskrbi se izvaja trenutno projekt, Jejmo lokalno, mogoče kot zanimivost, ker bi v vseh občinah postavili takšne vitrine, kjer bi se predstavili lokalni pridelki in pa izdelki s kmetij in je to mogoče tudi na tak začetek skupnega trženja, da tako rečem. Ker prijavitelji so pa različni, od občin, od javnih zavodov, tudi privat, DOO-ji, gre za ali individualne projekte ali pa skupne projekte v partnerstvu, se pravi, če je prijavitelj neka občina, se zraven pridružujejo tudi društva. Ste zadovoljni s tem, kako se tako občine se že prijavljajo, ne? Morda posamezniki, tudi turistični ponudniki ali pa lokalni ponudniki hrane, si upajo že zraven, nekaj časa je bilo tako malo skeptično, ne? Še vedno je skeptično, to pa zaradi birokratskih ovir. Projekt je treba založiti, da tako rečem, po domače, šele potem je povračilo sredstev. Drugače ste pa verjetno veseli, da je ta možnost sofinanciranja. Seveda, zelo smo veseli, ker sofinanciranje je kar veliko, če tako rečemo. Na kmetijskem skladu je možnost 85% sofinanciranja od neto vrednosti, a ne od upravičenih stroškov, na regionalnem skladu pa 80%. Ker v preteklem programskem obdobju so bili tudi projekti, ki so bili sofinancirani 60-50% in to pa je pohvalno. No, ker moram pa reči, da na našem območju poleg teh projektov, ki jih LAS razpiše, se LAS prijavlja še na razpis Ministrstva za kmetijstvo, gozdarstvo in prehrano in tu vidimo, da je velika potreba po projektih sodelovanja. Združujemo se z drugimi LASi po Sloveniji in pripravljamo skupne vsebine. Tako izvajamo 7 takšnih projektov, 2 sta zaključena, tu so pa tudi konkretne vsebine, se pravi, nastali so turistični produkti na področju vodnih zgodb, zeliščnih zgodb, potem je bo nastal no, interaktivni produkt, kjer si boš na Ljubnem ob Savinji lahko interaktivno predstavljal vožnjo s flosom po reki Savinji. Pa potem ravno kar še ni dolgo tega smo dobili pozitivno odločbo, kjer bomo v mestni občini Velenje nadgradili bisi postaje in nekatere tudi obnovili. Tu pa gre za izmenjavo z irskim olasom. Tako da se povezujemo, ni samo na lokalni ravni.
Za podeželje je tudi namenjenih precej sredstev, med drugim za pametne vasi. Kaj pravzaprav je to? Gospod Bogovič, mislim, da ste vi začeli s temi pametnimi vasmi. Kaj naj bi bilo to oziroma ali že obstaja? Ko sem se v Evropskem parlamentu, tako v odboru za regionalni razvoj, kot v odboru za kmetijstvo in razvoj podeželja, na nek način poslušal, kako bo digitalizacija popolnoma spremenila naše življenje in na drugi strani, kako bi naj leta 2050 kar 80% Evropejcev živeli v velikih mestih, to so mesta od 300 tisoč ljudi naprej, sem si na nek način zadal njih dimer, da leta 2018, 19, 17, takrat, ko sem s tem začel, ne moramo nekaj narediti, da bi te trende upočasnili ali ustavili. In v pametnih vaseh gre v bistvu za koncept razvoja podeželja. Sam rad rečem, da bi želel to, kar je Stane Kaučič v 60-ih letih v Sloveniji naredil s policentričnim razvojem, spremenil v današnji čas. In gre najprej za to, da je potrebno tudi na podeželju zgraditi širokopasovne povezave. Vemo, da rabimo za vsakodnevno življenje, rabimo za delo in brez tega bo ta trend odhodov iz podeželja še hitrejši. Ko pa enkrat imamo to osnovno infrastrukturo, poleg seveda vse ostale, ki jo treba že prej imeti, pa prihajajo nove priložnosti tako v samem kmetijstvu, od tega tako imenovanega preciznega kmetijstva, ne vem, pojavljajo se roboti pri molži, pojavijo se droni, ki spremljajo stanje bolezni, različna mehanizacija, ali so to za škrpljenje, za gnojenje, ki poveže med sabo, poslika rastlino, ugotovi, ali je potrebno dognit, koliko in podobno, to je en del stvari. Drugo je na področju kmetijstva zelo pomembno, da preko najrazličnejših aplikacij povežemo potrošnika in pa tistega, ki hrano proizvede in na ta način spostavimo te kratke verige, kar je danes na nek način zelo v trendu in zagotovimo, da potrošnik pravzaprav ve, kdo stoji za tega predelka, na kakšen način je predelan. Kmetijstvo je tudi povezovanje, da bi preko najrazličnejših teh aplikacij zopet omogočil malim kmetijam, da bi imele upravljene strojne storitve z temi modernimi stroji, ki si jih enostavno ne bo moč kupovati za vsako kmetijo posebej, ampak da spostavimo to, kar je nujno potrebno povezovanje. Od kmetijstva naprej pa je v tem sklopu noter novi modeli, kako narediti mobilnost na podeželju. V dveh letih, odkar na tem projektu delam, je naprimer Zavod Sopotniki, ki v Brkinih začel z brezplačnim prevozom za starejše od 65 let, se razširil na območje v Sloveniji, ki ima že več kot 200 tisoč ljudi. Sodelovanje prostovoljcev, občin, centrov za socialno delo in podobno in dvignemo kvaliteto na področju mobilnosti. Potem pridemo na področje sociale. Zakaj bi bila vsi domovi za starejše v mesti, zakaj ne bi decentralizirali te storitve, zakaj ne bi bile dnevni centri za starejše na podeželju, pomoč na domu v sodelovanju s turističnimi kmetijami in podobno. Potem pride tu e-zdravje, cela vrsta novih rešitev, kjer praktično lahko nadaljavati spremljajo stanje sladkorja, pritisk, krvni pritisk, ali ti zdravila delujejo in podobno. To je cela vrsta rešitev, ki so povsem nove in na nek način dvigujejo kvaliteto na podeželju. Turizem na podeželju, vsaka turistična kmetija mora imeti povezavo, da se poveže, da se naroči. Decentralizirana energetika, nov pristopi, kako sedaj naprimer zgraditi energetske zadruge, s katerimi lahko dobiš tudi nek tist delni zaslužek na tvoji domačiji, ki ti bo mogoče pokril manjko slabe penze in podobno. Znani so primeri v tujini, ko naredijo energetske zadruge, naprimer za veterne elektrarne in potem dobijo nekaj cenejše delnice tisti, ki so iz tistega območja in na tak način lažje dobijo družbeno sprejemljivost, na drugi strani pa tudi prebivalci postanejo delničari teh stvari. Tako da gre za celo vrsta rešitev, ki jih je potrebno pripeljati na podeželje. V oporu temu je najprej kmetijski sklad, prvi in pa drugi steber. Razvoj podeželja je tisti, ki celo vrsto teh stvari ureja, znotraj tega tudi lider program. Od tu naprej pa še tako regionalni sklad. Sam sem bil tudi pobudnik, da bo
in v našem odboru za regionalni sklad je že sprejeto, da bi naj kar 5% sredstev regionalnega sklada šlo po novem v aktivnosti na podeželju, od tu na, znotraj tega pa kar 2,4 milijarde v sedmih letih za projekt pametnih vasi. Tako da so različni fondi, predvsem pa je to pomembno in za razliko od pametnih mest, kjer so v spredju predvsem neki poslovni modeli, sam se rad pošalim tudi v ozadju neki milijoni dolarjev, so v konceptu pametnih vasi v spredju ljudje, kako ljudem dvigniti kvaliteto bivanja, ustvariti sodobna delovna mesta in na nek način zgraditi večjo kohezivnost družbe, da se bomo še poznali, da se bomo še slišali in sam sem prepričan, da je Slovenija na dobri poti, da ohranimo to, kar sem že dejal, kar je policentričen razvoj, ki smo ga postavili v 60-ih, 70-ih letih prejšnjega desetletja, da ohranimo poseljeno podeželje in tu smo resnici na ljubo med eno najbolj najboljših držav, kar po mojem prepričanju, kajti imamo poselje bistveno bolj poseljeno, ljudje bivajo tam, kot je v kakšni Španiji, Franciji, Portugalskem, kjer so že dlje časa članica Evropske unije. Kot smo že slišali, so med najbolj uspešnimi in razširjenimi Erasmus Plus projekti. Sodelovanje poteka na vseh ravneh, tudi pustni karnevali so zanimivi za šole v različnih državah, so nam pred časom povedali na Vranskem. Tudi v tujini je karneval pravzaprav beseda, ki povezuje mlade, stare, vse vrste, vse generacije ljudi. In kot vemo, naši partnerji v Nemčiji že cel mesec pustujejo, imajo svoje karnevalske dogodke in nam pošiljajo prečudovite fotografije. Prav tako prijatelji iz Italije in iz Španije, z vsemi smo povezani in z vsemi, preko vseh dobivamo krasne pustne povorke, pustne karnevale. Številne šole so vpete v evropske projekte, nekatere so ambasadorke Evropskega parlamenta, čezmejnega sodelovanja med šolami je zelo veliko. Pred kratkim so prvo gimnazijo v Celju obiskali francoski profesori, kar pa seveda ni edini evropski projekt na tej gimnaziji. V vsaki šoli prvi gimnaziji pa sploh to veliko pomeni. Evropska unija ima svoje pluse, ima pa tudi svoje minuse. Če govorimo o plusih, je sodelovanje med državami, predvsem pa med mladimi, med šolami, tista pozitivna zadeva, ki se vedno znova razveselimo in nam pomaga, da veliko lažje, kot bi sicer, navezujemo stike. Mi smo v letošnjem šolskem letu v zelo tesnih stikih s Španci, smo v stikih s Francozi, smo v stikih in v sodelovanju z Rusi, s Srbi, skratka, poskušamo pogledati preko plotov z naše male Slovenije in mladim odpreti vrata in jim dati možnost, da vidijo tudi druge, kako živijo. Hkrati pa seveda tudi drugim po Evropi omogočiti, da vidijo nas in Francozi, ki ravno danes odhajajo od nas, so nad Slovenijo navdušeni in so me včeraj vprašali, če bi mogoče lahko pri nas dobili službo. Za trenutno gre za prvo srečanje, gre pa za projekt Erasmus Plus in sicer za mobilnost profesorjev, torej profesori, ki so prišli iz Francije, so dobili štipendijo in s pomočjo te štipendije so prišli v Slovenijo. Glavni namen je spoznavanje šolskega sistema, spoznavanje celotne Slovenije tudi, ampak predvsem sistema. Tako da so v bistvu bili prisotni pri urah, različne, torej pogledali so si francoščino, tuje jezike, pogledali so si tudi ure biologije, geografije, torej zelo, zelo pestro in ne samo na naši šoli, na treh različnih šolah. Bili so v vrtcu Anice Černejeve, bili so na tretji osnovni šoli in pri nas na prvi gimnaziji v Celju. Tako da je bilo zelo pestro za njih. Nekako imamo mi še vedno v glavi, da bi morali vi iti v tujino gledati, kakšne sisteme imajo. Kaj, zakaj recimo pridejo sem in tu gledajo? Jaz mislim, da je kar prav, da smo ponosni na to, kar delamo, ker so v bistvu vse skozi poudarjali, kako dobra je organizacija, kako v bistvu so tudi, predvsem tudi dijaki, dobri v tujih jezikih, zelo dobro se izražajo in glede na to, da tudi sploh angleščina je zelo dobra naših dijakov, ko primerjajo naprimer oba dva sistema, tudi pri francoščini, glede na to, da se učijo dijaki 3-4 leta tukaj v gimnaziji, potem so v bistvu popolnoma, se lahko sporazumevajo, se znajdejo v situacijah, v katere so postavljeni, kar je v bistvu zelo pomembno in zanimivo jim je bilo to tudi opazovati, kakšne metode uporabljamo, kako delamo in so opazili zelo zanimive razlike in so rekli, da bodo šli polni idej domov.
This is my first visit in Slovenia. I am with 5 colleagues from primary, secondary and high school. And one of my colleagues came last year in Slovenia and he started a contact with this high school. And so I wrote to the French teacher, Andrea, and then we started to communicate. And we had a possibility in France to have a financial aid to come here, to see the system, to see the student, and to start a project. Ob zaključku obiska v Sloveniji, s kakšnimi novimi spoznanji odhajate? Kaj vas je najbolj navdušilo? Well, on a personal note, we were extremely happy to meet Slovenian people, students and teachers. We were welcomed in a very, very nice way. So that was extraordinary to see the culture, history of the country and of the region of Celje. And on a professional part, we were really happy to be in classes and to see how the teachers connected with their students and the different ways of teaching. So that was, for us, it was really a bonus. And there are things that I didn't do in my class in France that I am going to do now because I saw that it worked. For example, the debate that we've just seen with the two different teams debating on the environment, that was a fantastic experience to have arguments and counter arguments. And also when I visited teachers and classes in language, I saw that there was a lot of focus was on the oral language. And so I will definitely do more oral language exercises and having my students talk. Slovenijo ste obiskali v okviru Erasmus projekta. Si lahko predstavljate, da Evropske unije ne bi bilo? Bi bilo toliko sodelovanja na vseh ravneh? Bi bili ljudje tako odprti? Well, I can't imagine having no European Union. I was born in the European Union and I was when I was a student, I spent 1 year as an Erasmus student in England, and that's where I met my girlfriend, who is now my wife, and we have 3 children, so they are sort of Erasmus children in a way. And without that program, I would have never been here in Slovenia, never have any contact with all the teachers here. So when I am in Celje, for example, I see different flags and I always see the European Union flag and I feel at home, you know, even though I have never been in Slovenia before. This is part of my home, you know, that's what I really feel, and my colleagues feel the same. Yes, and even though we don't really speak Slovenian, except for Dobrodan and Vala, it's very strange because we really feel at home, although it is the first time that we are here. Zdaj pa smo obiskali Ljudsko univerzo Velenje. Zakaj boste dobro izvedeli iz tega pogovora? Lepo pozdravljeni. Torej, veljate kot zavod, ki je eden izmed najbolj uspešnih pri črpanju evropskih sredstev. Pa morda najprej samo predstavite ta andragoški zavod Ljudska univerza Velenje, čemu je sploh namenjen, komu pravzaprav. Ja. Ljudska univerza te dni praznuje že 60 let. Naše poslanstvo, moram reči, od vsega začetka enako. Izobraževanje odraslih so se pa v bistvu stvari skozi čas spreminjale, se pravi tistih prvič političnih usposabljanj priseljencev, ki so prihajali v Velenje, ki je zelo mlado mesto, do danes, ko smo res, kot ste rekli, ena izmed vodilnih inštitucij, ne samo v Sloveniji, ampak v Evropi, na področju izobraževanja odraslih in tisti, ki smo nekako dobitniki največjih nagrad za področje mednarodnih projektov v Sloveniji. In kdaj ste se začeli prijavljati na te evropske projekte, s kakšnimi nameni, koliko jih je bilo morda že do zdaj?
Ja, zdaj že kar govorimo o stotinah projektov. Bili smo eni izmed prvih takrat v državi, mislim, že takrat od leta 1999, ko so bili prvi zametki same te ideje mednarodnih projektov, smo v bistvu na Ljudski univerzi bili prvi zraven. Potem je pa seveda se ta dejavnost razširila kar predvsem na različna področja, ne samo na izobraževanje, tudi na socialo, na kmetijstvo, na, bom rekla, priseljence, notranje zadeve, tako da v bistvu širimo z mednarodnimi in nacionalnimi projekti tudi svojo dejavnost. Ko ste omenili kmetijstvo, bili ste eni izmed tistih, ki ste pravzaprav doregistrirali svoje dejavnosti, da ste se lahko tudi prijavljali na razpise. Ja, kar nekaj dejavnosti smo mi doregistrirali, ne samo kmetijstvo, pa recimo za projekt Sadni gost, tudi gojenje grmovnica, ne, pa potem socialo, pa humanitarno dejavnost, ampak ključni vezni člen, neka zlata nit med vsemi temi je pa seveda izobraževanje, ker če želimo družbo spreminjati, bolj uspešno je na daljši rok je ključ seveda izobraževanje. A lahko zdaj nekaj konkretnih projektov, zanimivih, kaj vse ste? Ja. Danes moram reči, zadnji projekt, ki je mene zelo presenetil, je projekt Večgeneracijski center Planet generacije. To je projekt Ministrstva za delo, družino, socialno zadevo in enake možnosti. Dejavno se širi kot požar. Ne? Gre za to, da izmenjujemo znanje medgeneracijsko in medkulturno. Moram reči, da je bilo po moje v prvem letu 3600 udeležencev in za mene je posebej velik dosežek, kako vidim, kako mladi priseljenci, 15-letniki igrajo šah z starejšimi šahisti, se pravi, dosežemo medkulturno in medgeneracijsko komponento. To je recimo en tak večji projekt. Ki pa ga ne samo v Velenju izvajate, ampak ste povezani, ne? Tudi tako, gre za 15 lokacij v Sloveniji, mi pač to počnemo na področju Savinjske in Šaleškega področja. Drugi podobni konzorci, ki so sestavljeni iz šolskih centrov, iz ljudskih univerz, iz drugih partnerjev, pa pač drugi po Sloveniji. In naslednji projekti še? Da gre mogoče po področjih. No? Področje tipičnega izobraževanja, se pravi Ministrstva za izobraževanje, so trenutno aktualni projekti temeljne poklicne kompetence. Gre za to, da je naša država se v raziskavi PIAK uvrstila na rep sveta, se pravi, kako so naši ljudje funkcionalno pismeni, smo ugotovili, da zelo slabo. Vsak četrti Slovenec ni sposoben iz, recimo imate tekst o sadju, slika sadje, na koncu vprašanje, kakšne barve so češnje, smo ugotovili, da vsak četrti Slovenec ne zna na to vprašanje ali ne upa na to vprašanje odgovoriti. Zato naša država poskuša nekako izboljšati te osnovne temeljne kompetence, predvsem starejšim od 45 in manj izobraženih. Tudi to je precej velik projekt, ki poteka po celi državi, mi smo pač tisti, ki to počnemo na našem področju, recimo. Ne? Sporedno s tem projektom teče tudi projekt svetovanja, skratka naše svetovalke poskušajo tej ciljni skupini pomagati, da se ponovno motivira, aktivira in začne pridobivati temeljne kompetence. Potem je recimo primer Ministrstva za notranje zadeve, gre za to, da imamo poleg Ljubljane edini v Sloveniji tudi središče medkulturnega dialoga, kjer seveda poskušamo integrirati priseljence, pa tudi pomagati našim občanom, da lažje sprejmejo drugače misleče ljudi. Projekt Ministrstva za kmetijstvo oziroma dolgo znani projekti Lasa Lider, tudi tu delamo številne korake, tokrat v smeri samooskrbe in pa turizma na tem področju. Znotraj tega projekta smo sadili tudi recimo Sadni gost, praktično po celem tem področju, med drugim tudi ob jezeru, delali in izobraževali v bistvu v Zgornje Savinjski dolini mlade kmete, mlade brezposelne, o tem, kako oblikovati les, kako prodati les, kako narediti nove izdelke. Smo imeli recimo razstavo v državnem zboru od drevesa do zibelke, se pravi vsi ti izdelki. Tako da stotine projektov, težko bi zdaj jih našteli tako in vse opisali. Rekli ste, ta Planet generacije je zelo dober odziv, sicer pa kako se je ta odziv spreminjal? So bili na začetku uporabniki, ki naj bi prišli k vam bolj skeptični, kako je zdaj, kako jih privabite? Jaz moram reči, da pred leti se je najprej začelo govoriti o tem medgeneracijskem sodelovanju. Smo bili mi eni izmed prvih, ki smo odprli
središče medkulturne oziroma večgeneracijskega sodelovanja takrat brez sredstev, ne? Oziroma občina nam je pomagala z javnimi delavci in v prvih dveh letih je bil tak naval, tok prostovoljcev, tok ljudi, da smo rekli, tole je pa res nekaj, ne? To pa ni sam kljukanje zadev. Ne? Zato smo potem tudi se prijavili na razpis Ministrstva za delo in v bistvu ta projekt dobili. Danes delujemo po 11 lokacijah skupaj z dvema partnerjema, Hišo Sadežev Žalec, UPM Ljudsko univerzo Žalec in moram reči, da dnevno prihajajo ljudje v delavnice, v druženja, v izobraževanja, pa tudi ljudje na drugi strani, ki želijo ponuditi svoje znanje. Se pravi, s prostovoljci nimate težav, verjetno ne opravljajo vsega vaši zaposleni. Moram reči, da je zelo pomembna ta notranja struktura, se pravi, kdo organizira, kdo spodbuja, kdo motivira in to morajo biti stalno zaposleni ljudje. Je pa ta sistem s prostovoljci pri nas relativno nov. Jaz se spomnim, da sem pred leti bila v Angliji, to že zelo dobro teklo in sem iz tega teka, pa se to pri nas ne bi šlo, ljudje ne bi zaston delali, a ne? No pa se je izkazalo zdaj ravno obratno, da je tukaj veliko znanja, veliko energije spoh tistih, ki ravno odhajajo po da želijo ostajati del časa delovno aktivni in sodelujejo pri procesu. Nekaj časa je bilo tudi rečeno, da teh prostovoljcev ni mogoče tako nadzirati, pa da morda niso tako dobri ali pa da delajo kakšne napake. Kaj se vam je pokazalo? Prostovoljci, ki imajo voljo, so običajno dobri. Se, jaz bi rekla, da gre tu za dva stebra. Prvi je, da mi izobražujemo v neformalnih izobraževalnih oblikah z prostovoljci. Se pravi, nimamo nekih zelo konkretnih ciljev, da bi človek mogel dobiti diplomo, certifikat ali karkoli. Druga je pa ta, da tu sem prihajajo res najboljši, najbolj srčni, najbolj empatični ljudje, z največ znanja, tako da jaz lahko rečem, da sem sam presenečena in pohvalim. Ja, v središču medkulturnega dialoga izvajamo različne aktivnosti, tako za priseljence, kot tudi za širšo lokalno skupnost. Namen teh aktivnosti je nekako spoznati različne kulture, se pravi približati drugo kulturo tudi nam in pa seveda razbiti ta tabu, da pač druge kulture oziroma druge države ne pomenijo nič slabega, koncu koncu smo vsi ljudje, tako da jih vabimo tako lokalno skupnost kot tujce oziroma priseljence, ki prihajajo k nam, da se nekako lažje vključijo v okolje, kamor so se priselili. Seveda so tukaj številne aktivnosti, predvsem tiste, ki bazirajo na učenju slovenskega jezika, kar je to pač ena izmed prvih tistih ovir, s katerimi se srečujejo ljudje, ko pridejo v neko okolje. In ko nekako to barijero preskoči oziroma premostijo, potem tudi sam postopek vključevanja lažji. Je recimo to učenje slovenščine takšno, kot se ga mi spomnimo iz šole? Zdaj tako je. Nekatere delavnice oziroma aktivnosti so res nekako bolj strukturirane. Spravi, to govorimo predvsem o prvih korakih v slovenščini, kjer nekako res predavatelj pripravi neko vsebino, strukturo, kako naj bi potekala sama osebina, medtem ko zopet druge, kot so slovenščina ob kavi, gre za bolj neformalno učenje slovenskega jezika, tako bolj v sproščenem vzdušju, ampak moramo reči, da je obisk do sedaj kar zadovoljiv, ljudje se radi vključujejo, se želijo naučiti, da je tudi njihova komunikacija z okoljem, kamor so prišli, tudi lažja. Ne? Kako najbolj spoznaš različne kulture skozi kulinariko? Ja, rek, da hrana združuje ljudi, je res, res drži. Ne? Tako imamo na primer ta teden zopet drugo izvedbo te delavnice. Prvo smo imeli v decembru, kjer je bil obisk res nadpričakovani. Imeli smo kuharice iz Bosne, iz Tunizije, iz Srbije, tudi slovenske, tako da to je bil res obisk zelo velik in tu ni bilo pomembno, odkot kdo prihaja, kakšne barve poti je, ampak je res samo tisti trenutek tu in zdaj na koncu konca dneva smo vsi samo ljudje in vsi krvavi pod kožo. Še kakšnih projektov ali pa kakšnega drugega načina financiranja, evropskega financiranja, ali vam to zadošča za vašo dejavnost? Jaz imam izjemno dobre izkušnje in kot primer dobre prakse bi rada navedla našo nacionalno agencijo za evropsko mobilnost, katere ime oziroma naziv je CMEPIUS. Oni v bistvu nadzirajo naše mednarodne projekte, projekte kot je Erasmus+, če poznate. Oni so res en tak primer dobre prakse v naši državi, kako se naredi
razpise, kako se v bistvu denar porabi do konca, ne da se ga vrača nazaj Evropski uniji, pa da jih tudi zanima, kaj počnemo. In tisti, ki pravijo, da so ti razpisi pač preveč zapleteni in se jih sploh ne lotijo, kaj bi jim rekli? Kar pogumno, a ne? Čeprav verjetno na teh razpisih in na teh idejah delamo taki malo posebni ljudje, malo entuzijasti, ko nam to vsakodnevno rutinsko pravilo nekako ne ugaja najbolj, pa imamo radi nove izzive. Kaj bi bilo, če Slovenija ne bi bila del Evropske unije, morda tudi na področju vašega na področju vaše dejavnosti? Bi bilo toliko programov, toliko denarja? Zdaj, odkrito, če pogledamo eno ljudsko univerzo po svetu ali pa tiste, ki ne delujejo v evropskih projektih, imajo v takih lokalnih okoljih, kot je naše, 2-3 zaposlene. Mi smo to število skoraj podeseterili, se pravi pripeljali nove vsebine, nove ljudi, v bistvu omogočili izobraževanje novim različnim ciljnim skupinam. Kaj se dogaja, lahko zelo dobro vidimo, kar nižje, a ne, da rečem tam, kjer ni Evropske unije, mi zdaj vključujemo recimo partnere, kot je Makedonija in Srbija in tak naprej, ampak tam je pa res velika razlika, tako da mislim, da smo z Evropsko unijo naredili zelo, zelo velike korake. Pot je torej jasno začrtana, možnosti in priložnosti pa veliko, že danes, za evropski, boljši in varnejši jutri tudi Slovenije.